December je tukaj in končno, tako kot sva že cel leto obljubljala, zdaj proti koncu leta, končno na en kanal prihaja malo več videov, malo bolj pogosti uploadi in da se potrudva, da bo v bistvu tudi kaj še bolj zanimivega, kaj drugačenega, kot ste vajni od naju. Poleg parih testov, ki sva jih posnela zdaj le v kratkem, pa danes začenjamo novo serijo in sicer iskanje mojega novega avta. Končno je prišel tudi ta čas, da si lahko za najin kanal omislim en malo bolj zanimiv, en malo bolj tak bencinsko, gnan, nabrit avto. Tako kot ponavadi že zadnjih par mesecev s Primožem preživijo kakšen večer takole med brskanjem na avtonetu, bomo zdaj še mi skupaj pogledali, kaj se najde, kaj je kaj zanimivega tukaj gor in mogoče mi celo kdo od vas lahko svetuje ali pa pove kakšno lastno izkušnjo, kaj bi bilo mogoče zanimivo pogledati in iti sprobati. Zdaj pa, tako kot ponavadi, smo na avtonetu in zdaj pa najprej je treba postaviti te osnovne kriterije, kaj jaz iščem pri svojem novem avtu. Prva stvar oblika, kombi limuzina, se pravi enega hot hatcha iščemo, znamko zaenkrat še ne bomo nič omejevali, da vidimo, kaj se najde v tem spektru. Cenovno, recimo, dajmo se omejiti trenutno nekje do 40 tisoč evrov, tako da lih malo omejimo tiste, ki so čist čez budžet. In pa letnik vsaj novejši od 2017, pa prevoženih maksimalno 75 tisoč kilometrov. Pa tele brez cene bomo dali kar stran, zato ker ponovat so to res spet kakšni ful dragi avti. Menjalnik. Preferenčno bi sicer imel ročnega, ampak zaenkrat to pustimo, ker vem, da pol ven vrže ogromno enih potencialnih avtov, ki bi bili tudi zanimivi. Gorivo, pogon, bencin, definitivno bencin. Prostornina motorja pustimo in pa moč motorja od 250 konjev naprej. Meja zgorna bo pa po moje bolj finančno določena, kakor pa glede konjenice. Ostalo, še število vrat, evo, to mi je tudi ena pomembna stvar, 5 vrat hočem imeti, zato ker imam še enega manjšega sopotnika za prevažati zadej, tako da pride kar prav. To je to. Ostalo pa, bomo pogledati zdaj, kaj imamo vse na voljo. Dajmo pogledati po moje, najbolj, da imamo sortiranje kar kronološko naštiman, se pravi od najnovejših oglasov dol, pa da vidimo za začetek. Zdaj, kakšen Golf GTI, vsej so kar zanimivi, ampak do zdaj me niso prav navdušili, pa tudi ni to prav lih tip avta, ki mi trenutno diši. Tako da tle gremo kar naprej. Aha, evo, tle imamo enega zelo močnega tekmeca. Megane Trophy. Tale barva, pa ta platišča, pa tele sedeži, pa tudi ta ročen menjalnik, moram reči, da so kar mamljiva zadeva in v bistvu dejansko nek tak hud paket, ki ga iščem. Pa res tale barva bi me lahko prepričala, da jih jutri pokličem, pa grem pogledati ta avto. Evo, to je to. Gremo naprej pogledati. Pol imamo na voljo, evo, spet ena zanimiva stvar, Hyundai i30N. Na Hyundai i30N, po mojo vas primožem res dobre spomine, takrat, ko so ga prvič dobila na test, res modra barva, res je bila huda barva, pa nasploh ta ročen menjalnik od Hyundai, pa tudi ta zvok, res nekaj posebenega. Zdaj sicer ena stvar, ki me tukaj res odbija, je barva, ker črnega avta verjetno v življenju nikoli ne bom imel, zato ker tisti, ki me poznajo, vejo, da sem preveč picajzal in preveč ga ni po moje denarja, ki bi me prepričal, da bi kupil črn avto, ker je pač toliko smotan za vzdrževanje. Se izgleda lep, ker je čist, ampak čist je pa tudi samo, ki ga opereš, pa še to moraš paziti, kako ga pereš, da se ne spraska, tako da. Pak ja, tudi Hyundai i30N je zelo, zelo visok na moji lestvici želja. Gremo naprej. Tle imamo spet ene par Golfov, pa enega Megana. BMW. Tukaj mislim, da nimamo kaj gledati, zato ker nisem slišal nobenega dobrega mnenja glede tega ta novega BMW-ja serije 1. Tle imamo pa enega Leona Cupra. To recimo napram Golfu GTI-ju bi mi bila
veliko boljša opcija. No, tale je kar luštan, pa tudi barva mi je všeč, ker ni črn, ampak je tak temno siv, tako da luštna opcija. Edina stvar, ki je pri Kupri, meni osebno, sicer DSG odlično paše temu avtu, ampak vsem se mogoče malo bolj nagibam k ročnemu menjalniku, ampak definitivno je pa tole zelo dobra zadeva. Aha, Focus ST. Ta novega Focusa ST sva tudi imela že na testu, dejansko prav v te barvi. In tale 2.3 EcoBoost motor je res nekaj posebenega, v bistvu praktično enak motor, kot kar pa RS-u. Mečkan manj moči, ampak praktično zvok je pa čist enak. Šrekaro sedeži. Ja, tudi Focus bi bil lahko kar zanimiv. Kaj imamo pa še naprej? Golf R. To je mogoče že malo boljša opcija, kot kar pa GTI. Plus je štirikolesni pogon. Mogoče bi se lahko z njim zabavali tudi po zim. Malo drugač. Ampak nasploh, glede na to, da imam trenutno že en avto iz VA grupe doma, bi mogoče raziskal kakšne druge znamke. Če enega BMW-ja, pa Audi. No, tukaj imamo še Cupro Caravana. No. Tega bomo sam pogledali zaradi firbca, ker sem ga ravno zadnjič v živo videl. Pri avtokadilcu imajo i30N, ampak tazga ima bolj posebenega, Project C, ki je v bistvu nalovdan s karbonom, pa ena lahka platišča, pa hude gume, pa noter je, o moj bog, volano Alcantara oblečen, športni sedeži s karbonskim hrbtiščem. Avto je wow. Avto je res wow, ampak malenkost nad mojim budžetom, tako da zaenkrat bo ta še malo počakal. Honda Civic Type R. Moram priznati, da o Hondah res nisem še nikoli razmišljal. Vizualno se mi ne dopadajo toliko, kot vsi ostali, ki smo jih prej pogledali. Je pa definitivno to zanimiva zadeva. Mogoče bi jo mogel probati, pa bi me pol zasvojil. Ampak evo, gremo naprej. Tukaj imam še enega lepega Megana, ki sem ga že parkrat kliknil, ampak je pa z avtomatskim menjalnikom in spet, kot sem že prej rekel, mi ne diši toliko. Tukaj imamo še enega faceliftanga i30N, ki je tudi z avtomatskim menjalnikom zdaj na voljo. To je načeloma to. Se pravi, imamo na voljo Megana, Hyundaia, Focusa, Cupro, Golf R. In to je nekako to. Zdaj pa, evo, jaz bom danes po moje še kar nekaj časa brskal tale avtonet pa malo preučval, kaj vse je na voljo, pa kaj vse sem do zdaj že vozil, da v bistvu imam neko mnenje o tistih avtomobilih. Zdaj pa zanima, napiš spodaj v komentar, kaj pa ti predlagaš? A je mogoče še kakšen avto, ki ga tukaj nismo najdeli ali pa na kjer ga nisem pomislil do zdaj? A pa če ima mogoče kdo od vas zaprodati kakšen zanimiv avto? Tudi to bi bilo zanimivo pogledati. Pak definitivno se veselim, da je tole v bistvu en tak začetek te serije, te poti, pa da pol dejansko najdemo en avto, ga gremo iskati in pol se v bistvu ta zgodba šele začne. Pol nas pa čaka prva vožnja, prvo pranje in predelave in road tripi, izleti. Tukaj bo toliko enega dogajanja, toliko enih stvari, toliko enih hudih vlogov bova posnela s Primožem, da se res že noro veselim. Ampak najprej, zdaj moramo pa najdeti avto. Tako da, tako kot sem rekel, napiš spodaj v komentar, kjer ga bi ti izbral, kakšno drugo idejo, kakšno izvirno idejo, pa se vidimo v naslednjem.